Dober dan, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, to so novice na Novi 24 TV. S prihodom vse večjega števila migrantov v Slovenijo se povečuje tudi zasedenost zmogljivosti Ljubljanskega azilnega doma. Na to opozarjajo tudi v Logatcu, kjer je zadnje tedne, še posebej pa od avgusta, v izpostavi azilnega doma nastanjenih tudi po več kot 350 ljudi, čeprav je bila ob odprtju z občino dogovorjena trikrat nižja številka in zgolj za ranljive skupine. Namestitve, kakor tudi migranti, ki občino zgolj prehajajo, občutno vplivajo na kakovost življenja Logatčanov in motijo njihov vsak dan. Migranti se ponavadi zadržujejo v večjih skupinah, gre pa večinoma za mlade moške. Občani so na župana Berta Menarda naslovili poziv na jih zaščiti, saj trenutno število nastanjenih migrantov presega dogovor sklenjen med uradom za migrante, ministrstvom za notranje zadeve in občinskimi svetniki. Slednji je že sklical izredno sejo občinskega sveta, na kateri bodo obravnavali nespoštovanje dogovora. Na območju Čateža ob Savi so policisti ponoči ustavili kombi z nemškimi registrskimi oznakami, ki ga je vozil 45-letni Nemec. Ugotovili so, da v vozilu prevaža 14 Turkov, ki ne izpolnjujejo pogojev za vstop v Slovenijo. Pri Divači pa so policisti zjutraj ustavili kombi hrvaških registrskih oznak, v katerem je 31-letni Srb prevažal 20 Turkov. Nemškemu vozniku so policisti odvzeli prostost, ga pridržali in mu zasegli kombi. Policisti bodo voznika zaradi kaznivega dejanja, prepovedanega prehajanja meje ali ozemlja države privedli k preiskovalnemu sodniku. Obe skupini turških državljanov sta v Slovenijo vstopili nezakonito, postopki pa še potekajo, so sporočili iz policijskih uprav Novo mesto in Koper. Gospodarski subjekti, ki so utrpeli škodo v avgustovski ujmi, lahko še danes oddajo vlogo za državno pomoč za škodo na strojih, opremi in zalogah ter zaradi izpada prihodka. Po predhodni oceni je bilo škode v gospodarstvu za 318 milijonov evrov. Po programu odprave posledic škode v gospodarstvu bodo lahko oškodovana podjetja prejela pomoč v višini do 60% ocenjene škode, če so imela sredstva zavarovana, ali do 50% ocenjene škode, če zavarovanja niso imela. Izplačilo zavarovalnine se bo delo pri izračunu višine dodeljenih sredstev. S tem ukrepom je predvideno sofinanciranje nastale škode na strojih, opremi in zalogah ter škode zaradi izpada prihodka subjektom, ki zaradi posledic poplav v avgustu ne morejo poslovati ali imajo oteženo poslovanje. Škodo mora dokazati s cenilnimi zapisniki za škodo na strojih, opremi in zalogah ter s potrdili pooblaščenih računovodij za izpad prihodka. Na območju železniške in avtobusne postaje Ljubljani se je lani začela gradnja novega potniškega centra, ki je bil več desetletij mrtva črka na papirju. Potniški center bo dokončan do prihodnjega leta in kot je na predstavitvi projekta aprila lani dejal ljubljanski župan Zoran Janković, bo končno odpravljena sramota Ljubljane in Slovenije. Medtem pa v koaliciji za trajnostno prometno politiko sporočajo, da predstavljeni načrti obnove cest niso šli v korak v začrtano smer. Prispevek je pripravila Ines Kumalič. Gradnja potniškega centra Ljubljana skupaj z obodnimi cestami je projekt državnega pomena in največja javna investicija v prestolnici. Kot poudarjata tako mesto kot država, je glavni cilj projekta povečanje deleža potnikov v javnem potniškem prometu in učinkovito prestopanje med različnimi oblikami javnega potniškega prometa. Gre za projekt, ki ga gradimo za najmanj dve generaciji. Vsaj pol stoletja na tem območju ni mogoče pričakovati drugačne ureditve od te, ki jo načrtujemo zdaj, ta trenutek. Ureditev mora zato danes predvideti in omogočiti najbolj napredne rešitve na področju urejanja prostora in urejanja prometa. Potniški center je lahko učinkovit samo toliko, kolikor so učinkovite poti do njega, še pravi Marko Peterlin in opozarja. Načrtovana obnova Vilharjeve, Masarikove, Šmartinske in Železne ceste ne bo pripomogla k boljši povezanosti javnega potniškega prometa, na slabšem pa bodo tudi pešci, med njimi potniki v javnem prometu in prebivalci okoliških območij. Zakaj so v koaliciji za trajnostno prometno politiko takega mnenja? Glavna naloga potniškega centra Ljubljana in posledično urejanja obodnih cest naj bi bila zagotovitev multimodalnega javnega prevoza, torej učinkovitega prestopanja z vlaka ali primestnega, medkrajevnega in mednarodnega avtobusa na mestni oziroma lokalni promet. Pri tem je ključen vidik takšnega multimodalnega vozlišča, navezava na mestni potniški promet. Ta v projektu sploh ni obravnavana, kaj šele, da bi bila v izhodišču načrtovanje, kot bi bilo nekako logično pričakovati. Glavno orodje za izboljšanje kakovosti javnega potniškega prometa so po njegovem rumeni pasovi, ki naj bi služili avtobusnemu prometu. A rumeni pasovi so nepovezani, prekinjeni v križiščih, na primer proti Dunajski, kjer je potreba po tekočem javnem prometu največja,
in nelogično umeščeni. Ni jih tam, kjer bi jih pričakovali, naprimer na Šmartinski, so pa tam, kjer danes ni pomembnejših linij javnega prometa, naprimer na Topniški. Peterlin še poudarja, da ne v projektni nalogi, ne v opisu samega projekta ni razviden krovni cilj načrtovanja novega potniškega centra, kot ga navajajo predhodni strateški dokumenti in izjave odgovornih. Enosmerna Vilharjeva na odseku mimo nove avtobusne postaje, tukaj le za nami, ne bo omogočala ureditve linija ljubljanskega potniškega prometa po Vilharjevi in s tem hitrega prestopa z regionalnega in medkrajevnega avtobusa na mestni avtobus. Zato predlagamo, da se na Vilharjevi prednostno uredi dvosmerni avtobusni promet z ločenimi oziroma rumenimi pasovi, preostali motorni promet pa lahko ostane enosmeren, da se prepreči tranzit, kot je nekako omenjeno v projektu. Peterlin še pravi, da je projekt zgodovinska priložnost za vzpostavitev učinkovitega javnega prevoza v Ljubljani in širši regiji, ki pa je lahko slabo prometno ureditvijo zamujena priložnost. Če potniški center ne bo omogočil hitrega prestopa na mestni promet in privlačnega javnega prostora, projekta ne bodo mogli oceniti kot uspešnega in tudi zelo dvomijo v njegovo upravičenost. Rezultati javnomnenjske ankete Parsifal kažejo, da bi morala vlada sredstva za odpravo posledic poplav iskati na področjih, ki niso nujna. Prav tako je večina nenaklonjena dodatnemu obdavčevanju podjetij, ki vpliva na nižanje konkurenčnosti. Načelo solidarnosti namreč pomeni, da pomoč ne sme biti obvezna, solidarnostni prispevek pa je zgolj še ena oblika dodatne obdavčitve. Temu nasprotuje 43,4% vprašanih, obvezni solidarnostni prispevek pa potrjuje le 27,6% anketirancev. Dodatnemu obdavčevanju podjetij nasprotuje več kot dobra polovica, kar 64% vprašanih, medtem ko se z njim strinja 25,5% anketirancev. Anketo je agencija Parsifal opravila med 4. in 7. septembrom, zajemala pa je 732 oseb. Nad Alpami in severnim sredozemljem se je za krajši čas prehodno okrepilo območje visokega zračnega tlaka, a našim krajem se približuje višinska motnja, ki bo v noči na četrtek vplivala na vreme pri nas. Z jugozahodnim vetrom bo k nam ponovno pričel dotekati postopno bolj vlažen zrak. Vremenski vpliv bo danes ugoden, več pa v napovedi, ki sledi. Danes bo po večini sončno, popoldne in zvečer bo na zahodu že možna kakšna ploha. Najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 26 stopinj Celzija. Po noči se bodo padavine v zahodni Sloveniji okrepile in prehodno zajele tudi osrednjo in jugovzhodno Slovenijo. Vmes bodo tudi nevihte, možni bodo kratkotrajni krajevni nalivi. Ob morju se bo krepil jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18 stopinj Celzija. Jutri bo v zahodni polovici Slovenije zmerno do pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, ki bodo popoldne prehodno oslabele. Drugod bo deloma sončno. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 25 stopinj Celzija. In to je bilo tudi vse, kar smo vam pripravili v tokratni izdaji novic, drage gledalke, spoštovani gledalci. Mi se zopet vidimo čez 2 uri, do takrat pa pazite nase. Nasvidenje.